Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sedi resnice. Tokrat sem na Ptuju v dvorani, ker pravkar za mano v ringu poteka veliki dvoboj za ohranitev naslova svetovnega prvaka v velterski kategoriji. Naš boksarski as Dejan Zavec je torej v borbi, trenutno teče, mislim, da peta runda, če vem točno. In Dejanu gre za enkrat res izjemno. Zdaj malo tu okoli hodim in gledam znane obraze. Aha, tukaj vidim je minister za šolstvo in šport, ki zanimanjem spremlja dvoboj, ga ne bo moto. Aha, malo naprej vidim direktorja našega radija, gospod Mirko Helbl, dolgoletni boksarski delavec, je tudi tukaj, da vidim, če bo on dal izjavo. Ne, na njegovi desni je Tomaž Barada, na levi pa zgleda en bodyguard, noče dati izjav, grem dalje. No in ne morem verjeti, Majster in Tonček sta prišla na dvoboj. Dober dan, reporter Milan, zdrav Majster, zdrav Tonček. O, servus, servus. Kaj sta prišla na boks? Ja. Dvigni roke, Dejan, zdaj ga imaš, no. Ja, Majster me je prepelo malo. Kaj če veš, kaj sem pa jaz prej men tu na nogo stop, jaz bi ga kuj zažgal že leva, desna, gore, jaz sem čist nor, no, že. Ja, pa umiri se. To, Dejan, to ja, daj ga. Ha, Majster, pa lepo. Mater, kaj bo toti še vse prestal, če? Majster, glej, kdo je tu. Kaj? Ja, Majster. Pa daj mi mir, zdaj, kaj si noro, kaj si. Aperkat mu daj. Čuješ, kaj si ti nor, kaj bo toti še vse zdržal, prokleti Rusi, ali kaj si to? Kaba, Majster, se on ja. Ovlada boks. Boks ja, sliši, včasih. Da. A je boks včasih, ja. Ja. Dvigni roke, no, tak ja. Flukni doli. Aha, konec runde. Kaj si to dobro ruče. Majster, lepo ste padli not, bom rekel, lepo navijate. Ja, padlo, no, to je borba, ne, kaj si ti nor, če to pa je boks. Kaj Tonček rekel, da ste boksali včasih? Ja, prvak je bil. Pa manj tam, to smo imeli tako, toto amatersko, kot včasih. Pa kaj te ti govoriš, za sebe se briga, kaj sem boksal? Pa rad imam, to je kraljevski šport. Edini pravi. Ja, Majster, glej ovo. Kiro. Glej ovo, ko tablo nosi gor. Kaj, boš nehal ti stop? Ah, kaj si, ki ove najde, jaz to ne mojim verjeti. Kaj to da že prej bila, ali to neka druga? Čuj, ne vem, ker me ne zanima. Čuj, Milan, da pa toto jaz v klinč dobim. Kaj si ti, no je več kako bi delo. Klinč? Sodnik bi 5 minut bi štev. Ena, ne? In daj, daj. Ja, to viš, kaj je, kaj. To, mala, sem se vrni. No, kaj boš nehal? Da je v pauzi. Boš nehal ti. Majster, jaz Rok, vidim. Jaz sem v četrti vrsti tu. V pauzi je Tonček glavni med borbo, pa vi kaj pravite? Dejano, gre dobro. Tak, pa ne, se spozna na boks. Ne, ne. Ne, se spozna, če pa je v prvi rundi se der primi ga, pa ga dol vrži, pa tode finte. Se še ni bil, revček. Se dan sna več vejo, to pa gostilna, samo kaj bilo. Samo malo, Majster. Kaj pa se spomnite zdaj pred par tedni nazaj pri Marici, ko vam je oni na hrbet gor skočil? Pol pa so vsem trem šteli, ko z njih lepo poradiro. Ja. Kaj mi je na hrbet skočil, če je bil sošolec, ko ga 20 let nisem videl trotl, pa si vse narezal, vse to nema, vse to je trotl. Ja, tak je to, pa snih, jaz nisem vedel, jaz mislim, da ga napadajo. Aha, a zdaj pa gre dalje, jaz ne bi sicer moto, samo to se o to vprašati, Majster, vi imate oko za boks, kak gre za avco za enkrat, no? Desno, dajem, desno zaj, kadaj, kaj? Kaj gre Zavecu za enkrat? Čuje, to se ne vraža, kaj gre Zavecu, kaj gre onemu? Onemu za minute, štete. Pa zvijo, kaj je že na kikov, toto glavo, kazahstansko, oni še kuj stoji, se ja celi bulas, jaz ne vem, kaj to človek glavo stoji, daj ga zaj z levo ga, daj! Nogo, z nogo, gor pod brado! Pa kaj si trotl, se ni barada, če ti z nogo ne smeš pri boksu? Ja, Tonček, z nogo se ne smeš, samo z rokami, veš? Te pa z glavo! Čuje, zdaj ti glih bom poslal. Zglihaj ga z desno, zdaj, no, daj mi gospode, kot Ja, vem ti, kaj boš, to ti predstavljaj. Kot lahko slišite. Kokice tu. Kot lahko slišite, je pestro tukaj ptujski dvorani, dame gospode. Dejan Zavec, boksa Majster in Tonček gledata, vsi navijajo, upajmo, da bo zmagal na koncu. Prekini to, ubil ga bodo. Mi mu želimo vse najboljše.